Že prejšnji torek smo imeli v knjižnici Medvode priložnost prisluhniti pogovoru s prvo rezidentko humanistične rezidence Branislave Sušnik, Glorijo Skarpijo Mezo. Raziskuje ranljive skupine v Sloveniji, predtem pa se je, tako kot Branislava Sušnik, ukvarjala s proučevanjem domorodnih ljudstev Paragvaja. Rezultate svojega dela pa je predstavila vsem navzočim. Prav tako pa je podala tudi svoje prve vtise o našem kraju. Pogovor je potekal v španščini, vodila in tolmačila ga je Barbara Pregal. Dogodek sta soorganizirala založba Malinci in knjižnica Medvode. Branislava Sušnik velja za eno vodilnih antropologinj na področju južnoameriških staroselskih ljudstev. S svojim delom je pustila trajen pečat v Paragvaju, prav tako pa je ponesla vest o medvodah v svet. Založba Malinc je v okviru humanistične rezidence Branislave Sušnik v knjižnici Medvode organizirala pogovor s paragvajsko antropologinjo Glorijo Skapini Meco. Glorija Skapini Meca je sicer tudi konzultantka in svetovalka za človekove pravice, staroselska ljudstva, medkulturnost in njihov razvoj ter ohranitev jezika, univerzitetna učiteljica ter trenutna rezidentka humanistične rezidence Branislave Sušnik, ki se je tekom svojega dela večkrat srečala z delom Branislave Sušnik. Danes je Glorija Skapini Meca, torej naša prva rezidentka v rezidenci, humanistični rezidenci Branislave Sušnik, tukaj predstavila svoje delo. Izhajala je pravzaprav iz seveda z tega, kar je nekako prinesla s sabo, ampak hkrati je ves čas skušala zrcaliti to svojo izkušnjo tukaj. Ne? Se pravi, to predavanje, ki ga je danes imela, ni bilo predavanje, ki bi ga lahko imela v Parizu, ne? Ampak je skušala ves čas pravzaprav zrcaliti to, kar je tukaj doživela, to, kar je način, na katerega je skušala v bistvu pač razumeti tudi Branislavo Sušnik in v bistvu nekako na ta način pravzaprav pač posredovati to svoje znanje o svoji kulturi, ampak seveda s tem, da v bistvu je zelo odprta in jo zelo zanima, kako mi na njo gledamo, kako mi živimo in bo vse te stvari tudi v bistvu komponirala. Ne? Branislava Sušnik je bila pionirka v preučevanju staroselskih ljudstev Paragvaja in ima pomembno mesto tako v zgodovini slovenske, kot tudi paragvajske antropologije. Njene študije in raziskave so pomembne za razumevanje kulturne dediščine teh ljudstev in njihovega načina življenja. Njena dela so še vedno glavne reference na tem področju in njeno delo ohranja njeno pomembno mesto v antropološki zgodovini. Čeravno v Sloveniji ni dosegla take prepoznavnosti, kot si jo zasluži, v Paragvaju velja za eno najpomembnejših raziskovalk na področju antropologije. In the ethnologic ambience, she is very known and she is one of the most important authors that made a structure to get to the knowledge of the cultural diversity in Paraguay, but this is of course in one part of the social sciences. The situation of ethnology is not very good in Paraguay, so she is a pioneer in different senses, and she needs to be more known of course here and in my country. Pogovor je potekal v okviru projekta humanistične rezidence Branislave Sušnik, namen katerega je preučevanje, prevajanje in razširjanje vedenja in dela slovenske paragvajske antropologinje Branislave Sušnik, rojene v Medvodah. V okviru programa se enkrat letno razpiše rezidenca, namenjena špansko govorečim raziskovalkam in ali umetnicam, ki želijo izpeljati raziskovalni projekt, povezan z Branislavo Sušnik in ali njenim rojstnim krajem. Projekt je v bistvu zasnovan tako, da vsako leto objavimo razpis. Nam se prijavijo torej ženske raziskovalke, umetnice, ki pač bi želele narediti en projekt, se pravi v bistvu same nekako določijo vsebino. Seveda mora biti to nekako povezan s tem pravzaprav, kar nas tudi nekako zanima, z nekim iskanjem recimo identitete, tudi med vodami, z Branislavo Sušnik, skratka različni projekti lahko pridejo poštev, ne, v bistvu bi rekla, tematsko to ni zaprto in v bistvu vsaka od teh, ki se prijavi, vsaka od avtoric, ki se prijavi, v bistvu nekako predlaga vsebino. Mi pa seveda v bistvu nekako skušamo tukaj v bistvu pač biti neka logistična podpora,
nekako vsem tudi s tem, ko izbiramo, nekako skušamo graditi en mozaik, ki v bistvu je šele na ostajanju, ne? Ampak upamo, da pač časoma bo to neka podoba, neko zrcalo, recimo Medvod. Letos se je na projekt prijavilo 20 raziskovalk, na koncu pa so si izbrali antropologinjo Glorijo Scapini Meco. Kako to, da prav njo? Zanimale so nas ta seveda njene reference. Pravzaprav je nekako bila tudi zelo povezana z Branislavo Sušnik. Ona jo sama jo je tudi preučevala, jo je veliko brala in je tudi v bistvu nekako želela v bistvu v Medvodah raziskovati identiteto Medvod, ne? Skozi ranljive skupine, skozi v bistvu ta kulturni kontekst, ki ga je lahko tukaj spoznala. Ne? Tako da mi mislimo, da pravzaprav to, kar je ona zdaj tukaj počne v Medvodah, da bo nekako nadaljevanje pa tudi, torej, ali pa da bo obogatilo njeno raziskovanje, ne? In da v bistvu s tem, ko pač projekt se zaključi, da se v resnici še ne bo v resnici zaključil, končal, ne? Ampak da se bo v resnici še nadaljeval. The humanistic residence was was part of a big call and I applied and I won the residence, so I'm very happy. Gloria Scapini Meca bo v okviru projekta skušala izvesti različne raziskave, ki se bodo dotaknile etnologije in antropologije Medvod. Raziskovala bo spomin Branislave Sušnik v Medvodah, prav tako pa se bo dotaknila ranljivih skupin znotraj naše občine, tako da bomo medvoščani dobili tudi nek zunani pogled na našo občino in da bomo dobili sveže ideje, kako jo lahko še izboljšamo in kot občani pomagamo tistim, ki to potrebujejo. The goals are to go after the memory of Branislava Sušnik, that is a Slovenian ethnologist that lived in Paraguay. Most of the her production is on indigenous people in Paraguay, and me as a woman anthropologist from Paraguay, it means a lot for me to be in this cultural exchange. Gloria Scapini Meca je sicer študirala tudi v Parizu, tako da je Evropa ni tuja. A vseeno pravi, da je prvič prišla v naš vzhodnje oziroma srednje evropski del celine. Kot je povedala, je ob prihodu doživela kulturni šok, a tega je bila kot antropologinja zelo vesela. There are a lot of shocks, but we ethnologists live of shocks, of cultural shock. That's what makes us live, to be always shocked. And like little children that are curious and learn all the time, and I am very happy to be here. Slovenian people are wonderful. The hospitality is incredible. I am tasting new food all the time. I am visiting places. The winter with snow is fabulous. We have 40 degrees now in Paraguay, so it's a big change. I learned really a lot in history, in the language, the food, the customs. I love it. Gloria Scapini je prva rezidentka humanistične rezidence Branislave Sušnik. Njeno delo pa obeta velike rezultate. Organizatori projekta imajo tako v namenu vsako leto razpisati rezidenco in sprejeti po eno rezidentko, ki bi pomagala poglobiti znanje Branislave Sušnik in razširiti humanistično znanost občine Medvode. Ja, zdaj v bistvu je ravno v teku naslednji razpis, tako da v bistvu zdaj zbiramo že prijave. Bomo videli, zdaj nismo še, pač številke še ne vemo, ne? Ampak zdaj bomo videli, koliko prijav je tokrat prispelo in potem bomo pač izbrali novo rezidentko.